V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Jezus me briga, pri tebe ne. Geslo misijona za mlade, za nas skaute, je briga me Jezus, tebe ne. Ko smo pri sveti maši, se večkrat težko zberemo, da bi poslušali, kaj nam Jezus govori. Tokrat se bomo še posebej potrudili, da poslušamo ne samo, kaj nam sporoča z glasbo, ampak tudi z Božjo besedo. Priznajmo in obžalujmo se. Nikogar ne izključuje svojega prijateljstva.
Izključen je tisti, ki se sam hoče izključiti. Torej, primer, tragičen primer apostola Juda. Pa tudi primer apostola Petra. Vendar pa je Peter potem naredil pot v svoje srce in je uvidel in spoznal in razumel in se je spreobrnil, pokesal. Torej, Jezus sprejema vsakega za svojega prijateljstva. Prijatelja, če le sam tako želi. Potem pa neki drugi Jezusovi priliki pove tudi, da sprejema v svoje prijateljstvo, v svoj odnos za njim ob vsakem času. O priliki, o vinogradniku reče, sprejemal je delavce ob 3. uri, pomenil ob 9. zjutraj, ob 6. popoldne, ob 9. uri, celo ob 11. uri, tik pred koncem dneva. In vsem potem na koncu da enako plačilo, ker se je z vsakim pogodil za enako plačilo. Čeprav vemo, nekateri potem s tem niso bili zadovoljni. Torej se danes nekoliko zaustavimo ob prijateljstvu Jezusa s Petrom. Ko se srečata Jezus in Peter, ko smo prebrali danes v evangeljskem odlomku, ga povabi Jezus Petra naj odrine na globoko. Torej, ko sta postala prijatelja, mu Jezus ni govoril in obljubljal, kaj vse mu je pripravil, kako pomembno vlogo mu bo dal med svojimi apostoli, ne samo med njimi, ampak celo v samem začetku v nastajanju cerkve, kako bo zaradi njunega prijateljstva se pravzaprav zgodovina celotnega sveta spremenila. Ni mu govoril o tem, da ga čaka v nebesih neizmerno bogato in dobro plačilo, ampak preprosto mu je dal znamenje takšno, kot ga je Peter v tistem trenutku svojega življenja, v položaju, v kakršnem je bil, je zmogel razumeti. Dal mu je polno mrežo rib. Peter se je spoznal na ribolov. Morda niti ne tako dobro, ker je celo noč prej lovil, pa niso nič ujeli. Ali pa je bil tak da. Ampak Jezus pa mu je dal polno mrežo rib. In Peter je po tem znamenju razumel, da je Jezus drugačen učitelj, kot so drugi učitelji v Izraelu in je sprejel njegovo povabilo odrinjena globoko, sprejel njegovo povabilo, da je njegov prijatelj. In ker je to sprejel v tistem trenutku, mu je potem bilo s časoma po posameznih korakih, po posameznih besedah, govorih je od Jezusa slišal, po mnogih dejanjih, čudežev, nenavadnih del, je Peter vedno bolj vstopil v ta odnos povezanosti in prijateljstva z Jezusom. In ko je Peter postal Jezusov prijatelj, je to pomenilo zelo zahtevno stvar v njegovem življenju. Ves ta njegov proces odmikanja od obale, odmikanja od obale življenja, kakršnega je bil navajen, tista vsakdanja rutina, navade, ljudi, s katerimi se srečeval, način življenja, vse to je moral počasi zapustiti in sprejemati to, kar mu je Jezus nakazoval, za kar ga je pripravljal. Torej, nam danes ta odlomek evangeljski govori o tem, da smo tudi mi na nek način podobni apostolu Petru, ko postajamo Jezusovi prijatelji, da zato za nas pomeni, da izstopamo iz tistega rutine življenja in da sprejemamo njegovo spodbudo in pa njegov izziv. Nekemu kralju so podarili dva čudovita siva sokola. Ta ju je izročil sokolarju, tistemu, ki se s temi živalmi pticami ukvarja, da bi jih lepo vzgojil. In čez nekaj časa je ta sokolar kralju poročal takole. Eden od teh dveh sokolov veličastno leta, visoko pod nebo,
drugi pa sedi, čepi na svoji veji, že od samega začetka in se ni premaknil. Potem je kralj poklical zdravnike veterinarje, da bi to proučili, kaj je s tem sokolom narobe in niso nič ugotovili. Potem je dal poklicati kmete, ker si je rekel, morda pa kmetje, ki so bolj v stiku z naravo, z živalmi v naravi, bodo lažje pomagali pri tej zadevi. In tako je potem tudi sklical te kmete, so prišli in nekega jutra kralj skozi okno opazi, da sokola ni več na tisti veji. Pravi, pokličite me tistega, mi tistega, ki mu je to uspelo. In prevedejo mu preprostega kmeta, kako ti je to uspelo. Pravi, veličanstvo, nič posebnega, samo vejo sem odžagal, na kateri je čepil. Na podoben način bi lahko rekli, je tudi Peter bil vržen v morje, v vodo in najvendarle začne plavati. In tako je ta spodbuda potem namenjena danes tudi nam. Torej, premakniti se iz tistega ustaljenega, narediti korak naprej, kajti stati na mestu pomeni ne napredovati, ampak nazadovati. In bolj ko je bilo to prijateljstvo med Jezusom in Petrom tesno, bolj je postajalo zahtevno. Vse do tistega, apostol Janez v Evangeliju to poroča o čudežnem ulovu rib, ko potem pride Jezus na obalo in apostoli tam jedo ribo in potem Petra vpraša, ne enkrat, ampak trikrat, ali me ljubiš? Ga ni vprašal, kakšne šole si naredil, ga ni vprašal, iz kakšne družine prihaja, ga ni vprašal po njegovem premoženju in tako naprej, ampak ali me imaš rad? In to je tudi tisto temeljno vprašanje v našem življenju. Ali me imaš rad? Dva, na primer, ko se poročita, se tudi navadno ne vprašujeta o ne vem čem vsem, ampak preprosto pritrdilen odgovor pričakujeta eden od drugega na to vprašanje. Ali me imaš rad? In vemo, vidimo, kako hudo nastane, ko odgovor na to vprašanje ni več pritrdilen, ko ljubezen pojenja, ko ni več te ljubezni. Tako še ena zgodbica. Nekoč je neko podjetje, ki so izdelovali čevlje, poslalo v neko daljno deželo svojega predstavnika, da bo tam odprl poslovalnico za prodajo čevljev. Čez nekaj mesecev, takrat še ni bilo telefona, se pravi elektronske pošte, ni bilo SMS-ov pa takih stvari, sploh pa ne Facebooka, ne? In je poslal pismo, pravi, prišel bom domov, saj tukaj nihče ne nosi čevljev. Potem so na njegovo mesto poslali drugega. In čez nekaj mesecev je pisal pismo, pošljite mi še naročilnice za čevlje, saj tukaj še nihče ne nosi čevljev. Torej jih bom lahko veliko prodal. Za prvega je bila tista izkušnja, preizkušnja izziv, mu je bilo v breme. Temu zadnjemu pa je bilo v izziv. In tako smo tudi mi povabljeni, da iz tega Jezusovega povabila odrini na globoko, da izluščimo za svoje življenje, kaj to pomeni. Da nismo samo nekje obrežju, da se ne zadovoljimo s tistim malim, ampak da skušamo življenje sanjati na veliko. Ne v smislu megalomanskosti, ko vidimo, da se danes marsikaj od tega podira, ampak v smislu, da upamo. Da upamo narediti korak naprej. Da si upamo, kot rečemo,
z lepo slovensko besedo pogledati čez planke. Da upamo videti, da je vendarle še svet nekoliko naprej, da je drugačen. Da se ne ustavimo v tistem, kar nas v trenutku, v tistem danem trenutku ovira, kar nas zadržuje. Ali so to takšne okoliščine, ali so to takšni ljudje, ali ne vem kaj. Se pravi, da imamo ta pogum in še zlasti na začetku življenja vi, mladi, da si drznete, da upate sanjati na veliko. Kajti, če imaš pred sabo velike sanje, potem boš iz tega lahko tudi veliko naredil. Morda ne vsega, kar se zastaviš, pa vendarle, če je prah visoko, boš lahko visoko napredoval. Če pa se postaviš nizke cilje, potem pomeni, da boš od tega malo še toliko manj dosegel. Na neki ladji se je pokvarila strojnica. Motor, ustavilo se vse. Lastniki so poklicali razne inženirje, razne mehanike, zelo velika in sodobna ladja je to bila in niso mogli popraviti ladje. Pa so se potem spomnili na nekega moža, starejšega, in so vedeli, da je zelo dobro popravljal tiste stare ladje, ko še niso imeli takšne občutljive tehnike in tehnologije. Pa res tam pride z navadno culico in v njej je imel preprosto običajno orodje. Gre po strojnici, ladje se sprehaja, se ustavi zdaj tukaj, se ustavi zdaj tam, pa spet gre naprej, se ustavi in potem začne tam nekaj bolj od blizu gledati in iz tiste culice potegne kladivo in nekajkrat nalahno udari po tistem mestu motorja in začuda ladja je oživela, bila je popravljena. Vsi veseli. Čez teden dni pa pošlje ta mož temu podjetju lastnikom račun. 10 000 evrov. Pa pravijo 10 000 evrov, pa saj bi si skoraj nič delal. Daj nam ti pošli račun, ki bo točno razdelan po postavku. In res ta možak je poslal. In je bilo zapisano. Udarec s kladivom 2 evra. Vedeti, kje udariti 9998 evrov. Torej, kaj hočem iz tega izluščiti? Če vzamemo Jezusa za prijatelja svojega življenja, ko vzamemo pa varnost svojega življenja, je On tisti, ki nam daje pravi razlog, pravi smisel in pravo smer v življenju. Čemu je namenjeno naše življenje? Da ni življenje namenjeno temu, da bomo stali ob obrežju, da se nam tukaj zaždal. Ob obrežju v nekim nadluži, kjer je umazana voda, kjer je pitvo, ampak da nas povabi naprej. Da vas v vsej polnosti zaživimo svoje življenje. In potem na koncu bo nekoč rekel, pridi dobri in zvesti služabnik, v malem si bil zvest, čez veliko te bom postavil. Se pravi, večna nagrada, lepo mesto v nebesi. Vendar pa nam tega mesta ne bo mogel zagotoviti, če se ne bomo odzvali temu njegovemu povabilu, preprostemu odrini na glavo. In vendar na to ni treba čakati, ne vem, enkrat nekoč v prihodnosti, ampak začeti je treba danes, preprosto, dan za dnem, z vsakodnevnimi koraki. Naj bo dovolj, nam bodo še potem zapeli skupina in tudi na koncu svete maše bo to vse skupaj nam dalo tudi enega novega veselja in upanja, da bi bili zares pripravljeni hoditi po tej Jezusovi poti z veseljem in navdušenjem. Mi se moramo malo razpomotati tebe, prav lepo je tebe pri vas. Mi v našem tem programu, ko igramo, še kaj v mestu povemo. A se misliš, se ne?
Super. Jaz upam, da vam bo všeč, lahko ploskate zraven malo za plešanje, ni problema. Medtem, ko se mi postavljamo, kako je post, je v redu, imate kakšne zaobljube, kaj tacega imamo? Ja, ne? Mi smo se pred postom dobro skupaj, smo nekaj, kaj če bo mi, če že v postu igramo, še imeli vsake jedno zaobljube, da bi kaj spremenili v življenju. Ste vi kaj spremenili v življenju? Ja, ne? Ja, super. A, se še presedate, v redu. Torej smo rekel, kaj bi spremenil, dobro smo se, jaz sem rekel, lej, jaz ne imam škatnico cigaret na denem pokadil, mislim na dan, sem mi rekel, zdaj samo dve na dan v postu, sem rekel, ok, v redu. Andreja, ona vsak jutr porabi pol ure za mičenje, mora pol ure zjutraj prvi vstati, a ne. Ob pol osti pore na avtu, sem pa doma, ona mora do šeste vstati, 10 do 15 do 7 zrifta, a ne. Smo rekli, vsak jutr samo 5 minut v postu, smo zmenili. Filip je rekel, jaz sem čist navezan na telefon, jaz sem moral vsake 15 minut pogledati kaj novega na Facebooku. In je rekel, od enih pa do 4 popoldne vsak dan bom ugasnil telefon. Smo se naprej izgovarjali, Primož je rekel, jaz ugotavljam, da ti premalkrat pohvalam. Zdaj nič tanska je bil, ker bi bil v življenju navezan na to, ampak preprosto logično se mi zdi, da pridem dan, da je zres, pa tako. Je rekel, ok, jaz sem vsak dan probil čim več na tem zahvali za stvari, ki jih naredijo za me. Super, ne? Prišla je tada, ja se vidite, ona je malo bolj agresivna ženska, ne? In ona, ki je v automobilu, ne? In tvoj pred njo, ki še tipo ful počas vozu. Ne znaš vozila, ne? Je rekla, v postu ne bom trobila in bom pač razumela, da moški bolj počas vozijo, ne? Smo rekla, nekaj bomo spremenili. In zdaj vprašanje, kaj boste pa bi spremenili? Lahko svojemu življenju, kaj bi vzamete, ali pa kaj dodate? Dodate. Jaz mislim, da lahko dajte kaj da biti v postu. Zdaj pa hvala, da vas boste poslušali. Ja, kdo da ne vidite, lahko bude še malo naprej, tukaj je par klubi še malo prostih, tako da ne kdo da vidite, tam bi sedim, pa čekaj. Tako da, bomo kar začeli. Prva pesnica vsi pa znate. Naprej se pa pustite na govorit. Ne bo to večer za vas in za Jezusa. In to je to. Ти се колупа, Бога, ми зарупа, Бога.
Deci, te știu
Thank you.
Preačna da je agresivna, pa tudi vrejo se ne lišči vsako jutro piti 40 minut do juhice. Mi smo naši govoreni na osmečka nek skrajšali, ker imate itak misijon in pa vsi hoče kaj povedati. Tako da bom čist kratko. V bistvu življenja, ne, kot kristijan, jaz mislim, da je to ena sreča, eno veselje. Ko zjutraj vstanem, se ga probam veseliti dneva, nimam skoraj, nimam razloga, da bi bil žalosten, pač kakšni razlogi so. Ampak krščanstvo, jaz mislim, da je to eno spodbudo, da bomo veseli, gledaj, to je to Jezus in smrt. Ampak post je pa mačka drugačen, ne. Da v vaše gesto tukaj, če sem prav slišal, je, kaj me Jezus briga, pa je to. Jezus me briga. Jezus me briga, ne. In to se sreče, da mi je ful zanimljiv, ker podoben gesto, ne. Tva me ne zanima ena, da je umrl pri 2000 leti, ne. Tva imamo stvarno zdaj, ne. Hvala, da je umrl, če se je rodil pred 2000 leti, to mi je logično, ne. Ker če ne bi bil že zelo star, ampak kaj imamo stvarno zdaj, da se je o njemu neki pojmo, neki govorimo, pa tako. Pa sem pa počas začel to zgodbo sestavljati, ne. Če se spomnimo, kaj je v raju rekel Bog Adam, vse razločneš, ampak ta trenutek ustvari, tega ne smeš, ker če boš to tel trgojal, boš umrl. In Adam naredi točno to. In tukaj ni druge, Jezus zdaj se na bo smislu rekel, ja neče, pa pa na boš umrl, ker sem te slučajno jaz ustvaril, a ne? Pa mi je škoda, da sem za brez zveze delal. Ja, Adam je bil obsojen na to, umrl. In mi imamo v življenju zapovedi. Bistvena zapoved je ljubezen, ne. In iz vseh teh izhajajo tudi ostale besede, ne. Tako da mi polažje razumemo. In zadeva je ista. Če boš naredil, če boš prekoračil zapoved, kazan je smrt, boš umrl. Tukaj ni heca, da mi je to čas zanimivo, ampak ni. In jaz če nas, v bistvu mi, jaz sem v življenju kar veliko se enega sranja naredil. In sem veliko krat prekoračil te zapovedi. Jaz mislim, da vidim, da ne. In tukaj, če to se šta ima ena plus ena, ki je tudi temezno nečesa, da sem jaz veliko krat izbral smrt. In da sem izbral to sobo, da bom jaz umrl. Damir, ti si obsojen na smrt. Konc, pika. Tukaj se zadeva konča. Ni to hec. Edina rešitev, ko pride, če bi prišel eden, a si zamislim te, ko stojijo ljudje, da jih bojo pred strelskim vodom, da bojo ustreljeni. In bi en partij, ki je pa rekel, ej, pojte vi stran, bom jaz na mesto sumrl, dajte mene ustreliti, ej pa puste, puste mene ustreljeni. To bi bilo fantastično, ne? In to bi bila tudi edina možnost za nas in za me. In dejansko to se je zgodilo. Jezus je prišel do mene, do resničnosti tega sveta in je rekel, ne Damir, ti ne boš umrl. Ti zaradi vseh ljubosti, ki si jih rekel, ne boš umrl. Jaz, Jezus, bom šel in bom zate umrl. Jaz vem, da je umrl zame. Jaz mislim, da je tudi zakršen izmed vas. Mogoče še smo za vse izmed vas, verjetno, ne. Mislim, da v postu velja razmisliti o tem, da sem jaz mogoče kriv za Jezusa v greh, in da mogoče tukaj spremljiv v mojem življenju. Zdaj bomo odigrali dve mečke bolj pesmi na to temo v križu, pa je mogoče smiselno, da malo razmislimo o tem. Thank you.
zbrani.